smo družina Šabec, malo pa tudi Kidrič, iz Križeče vasi. Nastopa na slovenskem pozdravu se zelo veselim, ker eden na vrovi čola. Idejo za to, da se prijavimo v slovenski pozdrav, sem seveda dala jaz v naši družini. Jakob in Jan sta bila takoj za akcijo, ne, seveda, bi se rada videla v slovenskem pozdravu. A ti se sicer takoj ni strinjal, ampak 3-1 smo ga prepričali. V naši družini so hobiji povezani tudi z glasbo, zato sam oglašujem in popravljam pijanine. Imam pa doma tudi super preizkuševalca, ki seveda vsako stvar potem preizkusi in stestira. Jakob in Jan sta najina bratranca. Navijala bomo za njo dva. Mi se imamo radi, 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 radi. Upam, da se uvrstimo naprej, da še en dan ne bom bil v šoli. Slovenski pozdrav pošilja družina Šabec Kidrič! Kdo bo napisal pravičilo, ti ali jaz? Kdorkoli, tako iskreno in otroško. Jakob in Jan bomo napisali opravičilo v vsakem primeru. Jakob in Jan, mami pa ati sta pa Janez pa Vlasta. Tako da predstavili se bodo zvenčkom, ki so ga pa sestavili sami. Uživajte, družina Šabec Kidrič! Starejši in mlajši generaciji, Šabec Kidrič. Vlasta, medve se že zelo dolgo poznava. Zdaj pa povej, kako si ti prepričala Atija Janeza, da ste vi sploh danes prišli v Begunje? Kaj si mu obljubila? Zdaj že imaš ti tudi otroka, ne? Ja. Tako da veš, da pol prevladuje, ne? 3-1. Aha, in potem nima druge izbire, kot da reče točno. Ja. Še enkrat iskrene čestitke za krasen nastop.